Isti čas je duh odvedel Jezusa u puščavu. U puščavi je bio 40 dni i Satan ga je skušao. Bio je med zverni i nageli sa mu strepi. Ko pa se jadu za zaprli uječao, je šel Jezus u Galileju. Oznanio je Boži evangelij i govorio, čas se je dopolnio, i Božje kraljestvo se je približalo. Spreobrnite se i verujte evangeliju. To je Kristusov evangelij. Ti govoriš, lako ja, po televiziji. Ma moraš biti sam na sebi tak, da ne važno kaj govoriš. Žete te gledaju govoriti i ovo. To će ne sliša. Jebo se, se nije na sud, a ja, na njemu se jedno, tko lako. Se izgledivam. Tko lako govori? To je dosta kraće do rečeva. Zdaj, ja sam bio tako jedan na TV Exodus, ne vem če je bilo, slučajno. I mi je rekao Zoran Kotena da moram imati jedan uredni program, da moram govoriti cijelo uro, prvo temo za izliti, da ne zapalim še dvije na gitaru, umjes, pa sam rekao prvo,
Pijat, da, se samo muzikant, ok, če bi saksofon, igral, ti smo nimaš kajta. Mladenjenska pijevska gitara, pa je igral to bolj podobno tistemu, kaj vedno kakaj ljudi snema, za kakaj ljudske pijevske stare, nekje. Tam, kaj je večki polje, točno, ne. Ampak je zanimivo za tisto, ne zato, da mi jaz nas navil Jezusom, bi rekel, da odbijem še mrska. In potem se malo gleda ta način, ja. Ma, automatsko, nisem razmišljen, nisem taktično, mislim, to automatsko je rekel meni. In jaz malo prašal te moje tam mlade, z Vipave, te niso preutrli, ne. Dost lepši tu jaz, ne. In posigurno za ljudi druga pač, in meni se, vsi so hvali, kako lepo se bo. Lahko se tudi lepo govoril, ma. Bodte 100% da pretežne godine. No, vedno ne bo rekel tisto, pa ni bo dobro. Ne? Tako zbira svet, veste. Tu so take selekcije, pole piše, ja. Ja je bil na ulici, pa tam ne vem kaj, pa slučajno še nekaj za pet paketa, to je že tako. To je tako sito, brez kost, to tako gledajo, kje potist, ki bo pol na televiziji dajo potist, da ima neko notranje oko. Ma ne notranje, dobro, to tako rečemo, da, ni da, fizionomija je že taka, da pališ, rekli naši južni grad, ne? Že tam. Tu naredijo tako selekcijo, da ni za bolj. Zakaj je bil apostol Matija, ne? Da je bil zbran? In vendar, apostol Peter je nastal. Je rekel, zberemo ena, Juda je odpadl, njegovo mesto mora zasesti drugi. Zanimivo, pri Bogu izbere tako, njegovo mesto mora zasesti drugi. Nauk naš je tudi tak nekako. Svetopisanski nauk tudi, ne? Odpadli so hudiči iz zbora angelov, ne? In njihovo mesto mora zasesti drugi. Kdo so to? Tretjina jih je šla. Jezus je rekel, videl sem Satana, padal je z neba kot zvezda in tretjino zvezd v tebe za sada. Tretjina jih je šla za njim, on je bil najmočnejši, največji vojsko je za sada, iz Betanije. Kdo mora zasesti njihovo mesto? Kdo? Mi. Zato nas hodi sovražen. A zdaj vemo, zakaj nas sovražen. Ker krenemo na njihovo. Tisto, kar je on zmogel, bomo mi dobili. In vse bo naredil, čeprav je želja, da bo sedel mrtev, da bo to preprečil. Zato je to. Je on preveč dostojanstveno biti, da bi delo kaj tako, kot je otrok, tam kar je kolo bi nehajal. Pa mama je ta, od koga je pomoj dugo, ki zaradi tega je preveč, ne? Ne, to je tista stvar. Eto mora zasesti to mesto. In mi bomo zasedli ta mesta. Bi rekel, kdo važe, če bomo pridli, ne? Ma se trudimo. In isto je pri Matiju, apostol Matija. Peter ta dva. Edu, Barsaba in Matija. Ampak spet, kako je rekel Peter? Moramo biti dobiti nekoga, ki bo zasedil njegovo mesto. Ne mora biti kdorkoli, kako bi mi zbirali, ja? Koga bi zbirali? Kako zbiramo na politikah mi, ne? Predsednika vem, da sem zbiralo politika očih. Jo in 90% katoliških žensk je volilo lepe oči. Ne bo vedno imena, kaj pa veste, ne? Tisti, ki ste stari več kot 10 let. Dobro, se lahko da je res, da je bilo tako više, ne mrego, nečemo, kje je bil slab, kje je bil dobro, pa zbira smo lijepe oči. Katoliške žene, po matko lijepe oči. Ne? Neče od tega ni bilo prije postupak. Nič. Ampak, vi ste kaj bi rekao, ne? Kaj ste povedali od začetka? Tisti, ki je bio od začetka nad nami, pa ti je bilo tisti, ki je bil prišel učenec Jana Krstnika. In predvsem bistveno, ki je priča Jezusovega vstajenja. Vidite, ki je bistveno. Neki je priča čudežev, neki je priča nekakih triumfov,
Samo Juda naj bi bil zbran zaradi te nesposobnosti, ki jo je imel, veste kakaj, ne? Štiri dna, ne? In njih ta je bil. No, če bi danes tre apostoli, mislite, da bi bili prepričljivi? Za nas, ki smo zato zelo tako programirani, kako mora biti biti. Smo okuženi s televizijo, varno. Mislite, da bi bili te apostoli za nas prepričljivi? A bi rekli, da je varno taj. Govorit ne zna, se to tamo ne zna ovo. Piše kod Bogna Miješko, kada napiše jednu čar na uvesku s tim raz, kad vidimo kako nas obozvaja. Priča Jezusovega ustajenja. To je bilo u sebi istotno. To je naša vjera, pred sve mora biti tle fiksirana. I u sve ostale stvari, in čudeži, in molitve, in maše, je pa vse u službi Jezusovega ustajenja. Maša sama je Jezusovo ustajenje. Jezusovo smrt, trpljenje, smrt in ustajenje. Tvoja smrt to znamenje Gospod in tvoje ustajenje slavimo, dokler ne prideš u slavu. Maša, ko začne euharistična molitva, to znači še Bog služi, to je še priprava. Čeprav to je tukaj, Bog na zoču. Ma ko začne euharistično molitvo, vi ste kaj je to? Ko začne Gospod s vami in s svojim duhom tam. Od tam pa da, pa tam po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, ne vemo, kdaj se spremeni, kdaj prije do te spremenjenje. V tem času, če pride sila, močna sila, da zmaga hosti, recimo, je toliko ljudi, mora duhovno vse to zgoditi. Ne samo recimo, kaj je ločno, vse je od tam do tam, ker sem uvjeren. Takrat, v tistem trenutku, cirko ni več ta prostor, zato je tako čudovito, cirko kot prostor, ki je izuzet iz vsega. Takrat smo tudi mi izuzeti iz vsega. Na koncu ni prav pomembno, da smo v cirkvi. Lahko imaš tudi druge, tudi tam smo izuzeti. Ampak cirko kot prostor nas to še bolj spomni, ne? Nas že fizično spomni. Že tu če ratamo, ne vem kako utrujeni in zrihamo te reči, nas spomni. Aha, tle smo izuzeti. In ta trenutek, ko bo to začelo, za nekak način razložiti to. Jezus se daruje na otar. Jezus se žrtvuje za nas. Nekak način to vzeti zdaj. Eno razlavo smo čudovito slišali, samo to je tako velika skrivnost, da te razlava se osvetiva. Najlepša razlava, kaj rečeš, je še zmeraj slava. Da ste rekli, da ste pač na vezi, ja se je bilo točno še tega, ali ja kaj povedal, na tisto ne več, na primer, ja bi se, tako da ste rekli. Tako lepo, kada pridemo, kaj rečeš. U tistem trenutku, ko se sliša razlava, nismo već tukaj, ampak smo na Golgoti. Leta 33, na veliki petek, ko je Jezus trpel. Takrat teče kri. Skopni te kri, z Golgoti, z križem. Takrat teče kri u kljenik. Enkrat je imao, prvo pravo, jedno podobno, koje je mi kod nas ne nema, jer ono taj povedao, sam jaz prožek dalje, nisam. Jer je tako. Tri maše mi obrdi takrat, je pa četak to še uček daje na Svetogoro kot poslušalo se še, ne? Je sedel u klopi. In je rekao, vas ta čas, euharistična molitva, je vidio kelih, u kelihu Jezusa, zelo te pečeva, kožu ga imao tako občutljivo kot ten otrok, nad glavo je imel krov in kri mu tekla iz strani. In zaradi bolečine, ki se je izvil, da se je dotaknil tudi krova, takrat se je glava rana in je tudi z glave tekla kri. Dokler se
proučavaju, koristiš molitve, je tako dobro minira. Kilih sam pozdravio. In takrat sem vedel, da vsaka manjša je Jezusovo trpljenje. Dosti krat rečemo, Jezus je trpel samo par ur, pogledajte kako trpi en človek, 10 let recimo umira, kakve skrajne primeri. Vse Jezus je samo par ur. Malo smo rečemo, da Jezus ne trpi par ur. Če nas je koliko duhovnikov na tem svetu, vedo koliko nas je duhovnikov, ki vsak dan darujemo manjšo. Recimo, če rečemo 4000, to je zelo manj. Rečemo, če bi bilo 4000 duhovnikov, rečemo, in če ena manjša traja pol ure, se pravi 2000 ur na dan. Če gledamo z našega človeškega vidika. Dobro, da nemo znam minuto, se štiva, nemo štiva, kad vemo, da to je bolj samo za spodbudo, a pa za en prikaz, a pa kako rečemo, Jezus trpi za nas. Stane med vsako mačo. Ja, ma zakaj trpi? Zakaj tu trpljenje bi rekla? Mene se pisam že počas smiju. Zaradi nas. Da ne bo naše trpljenje prihodilo. Da se mi, da nas to trpljenje očisti. Enemu umirajočemu je rekla ena. Ja. A bi lahko jaz bilo zjela to tvoje trpljenje, to tvoje bolezen? Ne! To bi duhovno trpljenje. Je Jezus že vse prevzel. Ampak, potem se pa niti zgodi. Tu je euharistična molitva. Potem pa Jezus pride v nas, Kristus v telo. In lahko bi rekli, gledajte, mi smo potem pa nosilci Jezusovega obstojenja. In to je sveta naša. A vidite, kakva skrivnost je to? Kakva skrivnost? Gledajte, tukaj imamo popolnoma vse. Kakva je naša, kakva ni naša, je maša. Je Jezusova daratelj. Enkrat je za konc povem, je ena žena peljala moža Frančiškana v Hmaš, ker je bil že 10 let torbačka mož, 15, pač od krsta zadnjih otrok, potem ne, je videla tata Frančiškana in je patel, tako da to pridha, tako da to ima maše. In si mislila, bo mož videl tega in bo. Bo pot videl, da to je lepo prvaše. Kaj je bilo, da ti zna ni bilo? So bili ti za najstarejše, pa je pa, ki je tako govoril, pa nobel ne razumel govoril. Starejši je bil že 2 kapi imel, da je kako prvode, so pa ta Frančiškanac, ako se spomnite 20 let nazaj, so pa mlade peljali pod rokom s pobodnicom. Ja, ostalo smo žena, on zdaj bomo pa pošlušila še 10 let. Da kakaj je ta sve. On pa me tisto našo doživel s preobrnjenje. Se predstavljam? In celo tako je rekel. Ko ste peli tu ono, ta pa lahko so šest cerkve, ona ne vedela, kako začela ena dogada, kar nekaj pod ujeva, da bi prehranila malo njegovih pikeri besed. In začeli je otvore mene, tudi v fajn, ko so ovce dobro sučeli, da bi to še nekaj, ali fajn. A mi? Ja? In pa hotel. In on takrat da pa, ko mi je zadržal Jok in rekel, takrat, ker ste ti stopili me neki obsijano iz oltarja. In od takrat naprej, še zdaj, pa človek, vem, da od nedeljih višno, pa pa še na tebe. Kada je u tebe, zaradi službe. Kako da vidimo, krenemo zajedno nazaj, kaj je to maša? Kaj je bistvo naše vjere? Kristusovo ustajenje, kamo spada trpljenje, smrt i ustajenje. Kaj je bistvo naše razdaljevanja? Neč na vem kakvih 2 kripuset, isto je zdravo. Ampak da smo priča, tudi mi, koliko se da Jezusova ustajenje. In ko Jezus se spremamo v svoje srce, našo v hrilu, postanemo najvišeg.